Dobro dan in en lep majski pozdrav v naših štirih tačkah, v katerih bo danes kar nekaj mačjih tačk. Najprej bo Jani Kukec povedal nekaj več o starejših mačkah, kakšne težave imajo in kakšno hrano potrebujejo. Mačke so čudoviti življenjski sopotniki in člani družine. Prav vsak izmed njih ima svojo osebnost in svoj značaj in čeprav so si lahko v tem pogledu zelo različne, pa je vsem skupna njihova potreba po primerni oskrbi v vseh življenjskih obdobjih. Ko je govora o vajenju novega mačjega člana v naš dom, se večina ljudi odloči za posvojitev mačjega mladička. Ti so zaradi svoje igrivosti in prisrčnosti razumljivo najpogostejša izbira bodočih mačjih skrbnikov. A vsak mucah enkrat odraste, zato se je potrebno pri posvojitvi ali nakupu zavedati, da bo ta živalica z vami lahko preživela naslednjih 20 let, vsako življenjsko obdobje pa bo od vas zahtevalo posebno skrb, nego in pozornost. Čeprav so mačji mladički ponavadi zdravi in razen kvalitetne prehrane, primerne pozornosti in občasnega pregleda pri veterinarju ne zahtevajo večjih skrbi, pa se z leti enako kot pri ljudeh lahko začnejo pojavljati predvidljive starostne težave in izzivi. Danes domače mačke doživljajo precej više starosti kot včasih, predvsem po zaslugi boljšega poznavanja njihovih prehranskih potreb, primernejše veterinarske oskrbe in pogostejšega notranjega prebivanja dosegajo starosti do 20 let ali več. V zadnjih letih so bile mačje življenjske faze tudi na novo opredeljene. Za stare oziroma starejše štejemo mačke med 11 in 14 letom starosti. Čestitljivi naziv super seniorčkov pa si zaslužijo starejši od 15 let, kar bi pomenilo slabih 80 človeških let. Kot rečeno, se z leti tudi pri mačkah zgodijo določene spremembe, ki vplivajo na njihovo dobro počutje in pomembno je, da se njihovim potrebam prilagodimo tudi mi. Z leti se mačke umirijo in potrebujejo več zasebnosti, tudi volja za igro oziroma čas, ki si ga vzamejo za njo, postanejo krajši, daljšajo pa se spalni intervali in potreba po miru. Če se mačji mladički vedno radi odzovejo na povabilo k igri z vrvico, pa bo mačji seniorček pogosto le to nezainteresirano opazoval, veliko bolj pa bo ga zanimalo stanje posodice s hrano in količina varnih in udobnih mest za umik od domačega vrveža. Pomembno je, da ga k aktivnosti še vedno spodbujamo, a razumemo, da bo sam povedal, kdaj je razpoložen za igro. Čeprav je večja umirjenost normalen del procesa staranja, pa je lahko le ta povezana z določenimi starostnimi težavami, na katere je potrebno paziti. Zato se za zgodnje odkrivanje zdravstvenih stanj priporoča vsaj enkrat letni obisk in pregled pri veterinarju. Med najpogostejšimi težavami je na prvem mestu vsekakor prekomerna teža, ki lahko privede do drugih še resnejših zapletov, tudi do sladkorne bolezni. Nekateri živali nimajo zdrave mere za količino hrane, ki jo potrebujejo, zato je priporočljivo ponuditi zmeren obrok 2-3krat dnevno. S tem se izognemo prenajedanju in zmanjšamo tveganje za prekomerno težo. Priporoča se vsaj en obrok kvalitetne mokre hrane na dan, da se poveča vnos vode in zmanjša možnost težav z urinarnim trakom. Popaziti je potrebno tudi na stanje zob. Verjetno bo vaš muc vsaj enkrat v času svojega življenja potreboval veterinarsko čiščenje zobnih oblog, saj so le-te pri mačkah zelo pogost pojav in lahko privedejo do resnejših težav. Izguba apetita, težave pri žvečenju ali slab zadah so pokazatelji, ki jih je potrebno vzeti resno in se čim prej naročiti za pregled pri veterinarju. Pri starejših mačkah obstaja povečana verjetnost za težave s ščitnico in možnost ledvičnih težav. Na težave s ščitnico nakazujejo prekomerna požrešnost, razdraženost in izguba teže. Indikatorji, povezani z okvarami ledvic, pa so prekomerno pitje vode, izguba apetita in teže, pogosto bruhanje ali driska. Čeprav je za starejše mačke značilno, da postanejo občutljivejše in izbirčnejše, pa so vsi navedeni znaki nujen signal za obisk veterinarja. Znake bolezni prepogosto povežemo znaki staranja in s tem zamudimo priložnost, da bi na zdravstveno stanje reagirali in zaustavili napredovanje bolezni. Kot vedno pa je potrebno največ pozornosti skozi celotno življenje nameniti pravilni prehrani, ki zagotavlja pravilno delovanje imunskega sistema, vseh organov in delov telesa. Ravno tako, kot so pomembna razmerja beljakovin, maščob in ogljikovih hidratov ter vitaminov in mineralov, pa je izrednega pomena poreklo in kakovost sestavin, na katere se v prehrani naših domačih ljubljenčkov prepogosto pozabi. Meso proste reje s pravilnim deležem notranjih organov in hrustančevine zagotavljajo zdrav in biološko primeren vir energije in življenjsko pomembnih hranilnih snovi, ki vaši mački omogočajo lažji prehod v njen zrelejši semester. Čeprav se z leti potreba po količini energije nekoliko zmanjša, pa je vedno pomembno, da leta pride iz preverjenih in edinstvenih virov.
Naj vas spomnim, da pšenica, koruza, krompir in riž v kakovostni mačji hrani nista zaželjena, saj mačji organizem ni prilagojen za njihovo presnovo in lahko privedejo k prezgodnim zdravstvenim težavam. Zdravje je naše največje bogatstvo, pa naj to velja za nas ali mačke. Čeprav bi bilo lepo, pa te nimajo 9 življenj, zato je potrebno poskrbeti za tega, ki ga imajo. Čeprav mačke pogosto dojemamo kot lovce, ki si del hrane ujamejo same, pa je precej verjetno, da bodo tudi tiste s prostim izhodom v drugi polovici svojega življenja več čas preživele na varnem v hiši in bližini svojega rednega obroka hrane, lov pa jih ne bo več zanimal. Namenite jim torej biološko primerne brikete, ki zrcalijo njihove prave potrebe in jih ohranjajo zdrave v visoko starost.